Ljubljanski hipodrom v Stožicah bo v nedeljo 4. septembra s pričetkom ob 14. uri gostil že 21. slovenski kasaški derbi, glavno preizkušnjo 4-letnih slovenskih kasačev. Zmaga v derbiju pomeni čast, prestiž in slavo za voznika in lastnika zmagovalnega konja, seveda pa tudi eno od najvišjih priznanj za rejca. Za dosego teh lovorik pa so v povprečju potrebne 3 minute, kolikor časa traja dirka. Po mnenju kasaških poznavalcev in ljubiteljev, pa tudi stavnih strokovnjakov, bo dirka izjemno razburljiva, gledljiva in zanimiva. Derbi bo na programu kot 6. dirka od skupaj 8. Na štartu bo 12 konj, proga pa je dolga 2600 metrov. Več o nedeljski dirki pa Viktor Dolinšek, predsednik kasaške sekcije Kasaškega kluba Ljubljana. V nedeljo je na Ljubljanskem hipodromu Stožice pravi kasaški spektakel z osrednjo točko, to je 21. slovenski kasaški derbi. Skozi imamo 8 tekmovalnih točk, od najmlajših 2-letnih kasačev pa do te osrednje točke, do tega slovenskega kasaškega derbija. Med ostalimi točkami je še finale trojne krone agrokombinata, to je serija dirk, kjer se pa zaključuje z finalom ravno v Ljubljani in z najboljšimi slovenskimi in tujimi kasači. Sam kasaški derbi, to je življenjska dirka posameznega konja. Konj lahko teče derbi samo 4-leten, samo enkrat v življenju, zato se tudi kot zmagovalec zapiše v anale kasaškega športa. V nedeljo bo nastopilo 85 konj vseh slovenskih klubov in nekaj tudi iz tujine. To so skoraj polno zasedene dirke in mislim, da bo res kaj videti. Osrednja točka kasaški derbi je datirana za 10.000 evri, ki se ga razdeli med 5 prvouvrščenih tekmovalcev in pa 10% od teh nagrad dobijo tudi rejci teh konj. Same stave na konjskih dirkah so sedaj pri nas po spremenjenem zakonu, ki se jih lahko izvaja samo na hipodromu, in sicer to je po sistemu totalizatorja, se pravi, da vsi stavci stavijo proti vsem in možnost imamo staviti na zmagovalca, na prva 2, na prve 3, se pravi dvojček, trojček ali pa na uvrščenega med prve 3. Stave so v tujini izjemno popularne, stave so tudi v tujini gonilna sila tega športa, pri nas je pa tako v bistvu bolj v povojih in z letošnjim letom, ko sam hipodrom Ljubljana prihaja tudi v last mestne občine Ljubljana, mislim, da so sedaj osnove, da dejansko lahko pristopimo k centralnem hipodromu Slovenije, k kompletnemu stavnemu projektu, novemu zakonu o konjskih stavah, v tem smislu, da bi bile v sami Ljubljani enkrat tedensko dirke in pa konjske stave skozi celo leto. Najmanjši vložek je 2 evra trenutno pri nas. Pred 14 dnevi je dobitnik na stavah za 2 evra dobil 250 evrov, se pravi, da to je že tako, to ni tako majhen denar, pa seveda dobiš ga takoj. Načelo imajo favoriti nizke kvote, se pravi, da če staviš na favorita in če favorit zmaga, potem dobitki niso tako visoki. Če staviš na outsiderja, se pa lahko zgodi, da so tudi dobitki visoki. Sicer pa v samem biltenu prireditve so vsi statistični podatki posameznega konja, vidi se, kako je konj štartal v zadnjih dirkah, vidi se, kako je njegova forma, ali je v porastu ali v padu, tako da pač na tisto je treba iti, treba je bilten malo preštudirati in pa seveda najboljše, da ima srečo. Za Ljubljano jaz mislim, da je favorit Monšerje Peška. Ni imela veliko štartov, vendar kadar je pa tekle, pa izjemno tekle. So tudi ostali favoriti, ne rečem, v bistvu so vsi favoriti, ampak to je moj favorit. O spremljajočem programu
pa je največ vedel Stane Vrbole, odličen poznavalec kasaškega športa, brez katerega ne mine nobena kasaška prireditev, tudi nedeljska ne. Ta dirka se imenuje po Lordu Derbiju, več se bo dalo izvedeti tudi na sami prireditvi. Bila je to dirka za galoperje in prvi derbi je bil organiziran leta 1780 v Epsonu v Angliji. Prvi jugoslovanski kasaški derbi pa je bil organiziran leta 1923 v Zagrebu. Z samostojno državo Slovenijo pa smo pričeli organizirati in izvajati tudi slovenske kasaške derbije. To je dirka, ki največ pomeni v karieri. Konja seveda tekmuje samo enkrat, tako za lastnika, rejca, trenerja in seveda tudi za tekmovalca. Derbi ima 12 udeležencev, katere dobimo po posebnem ključu, po pravilniku. Letos sta bili stečeni 2 kvalifikacijski skupini, ker sta se prvi 4 neposredno uvrstili v derbi, nato pa še do mesta 12, ostali po najboljših časih. Želimo iz tega športnega dogodka narediti tudi družabni dogodek, tako kot to počno tudi v tujini. Marsikdo pravi, da ni nič lepšega kot v zelenilu ljubljanskega hipodroma opazovati, kako zleknjena telesa kasačev plavajo po stezi, če sem malo pesniško navdahnen. Pomembno pa je tudi to, da so zraven tudi druge spremljajoče dejavnosti in tako bodo na tej prireditvi prišli na svoj račun tudi ljubitelji umetnosti, kajti razstavljali bosta 2 umetnici, in sicer Sabina Goršič, slikarka, z razstavo, ki jo je imenovala Konji skozi Mavrico Baru, in pa Jožica Rus, fotografinja, z razstavo črno-belih fotografij z nazivom Moj svet s konji. Tudi ti 2 razstavi boste imeli svoje sporočilo. Prav tako pa bo poskrbljeno tudi za najmlajše. Predstavila se bo tudi ahalna sekcija, skratka, kjer bodo najmlajši se pobliže spoznali s konjem, s ponji, pa z nekoliko večjimi konji, kajti tudi za to gre, da otrok nekako odkrije v sebi s pomočjo pomagal, naj temu rečemo, svoje talente. In ravno odnos do živali na splošno in še posebej do konj kasneje tudi zrcali odnos človeka do sočloveka, ko odraste. Tako da bo kar nekaj zanimivosti, prav tako pa se bodo predstavili s svojimi stojnicami tudi vsa kasaška žarišča Slovenije, od Ljutomera do Šentjerneja in vseh ostalih, svojo kulinariko, turističnimi zanimivostmi, tako da bomo tu spoznali tudi kraje, kjer gojijo ta konjski šport, pa še morda kakšno presenečenje. No, takole je, kar se parkiranja tiče, zaenkrat tam do 3000 gledalcev organizator je zagotovil parkirna mesta, tako da bodo tudi označbe, kje se parkira. Naj povemo, da je za tribune tudi možen dostop za invalide, kar je zelo pomembno, tudi same terase, tribunski del je zgrajen na ta način, da je prilagojen za to, tako da tu ni bojazni, kar pa se tiče želja. Imeti 10 ali več tisoč gledalcev na hipodromu, se pa bojimo v tem trenutku, ker toliko parkirnih mest pa zaenkrat še nimamo. Je pa res, da je v bližini nov ta športni kompleks v Stožicah, pa če bi se res kdaj to dogodilo, da bi se ta želja uresničila, mislim, da ne bi bila težava za parkiranje. Vstopnina simbolična, 5 evrov, sicer imajo šoloobvezni otroci tudi prost vstop, tako da bo pa seveda priložnost tudi za lovce na srečo, da morda z malo denarja, malo znanja in kančkom sreče pridejo do kar čedne vsote denarja na stavah, ki so bolj kot zabava, ne pa, da bi kdo morda res kako zelo, bom rekel, odebelil svojo denarnico. Stavnica bo seveda
seveda imela svoje obeležje, in sicer na tribunskem delu. Seveda kot vstopnica pa je sam bilten, to je kompletna štartna lista, zato je tudi takšna cena za vseh 8 točk sporeda, ker so vsi statistični podatki o posameznih konjih v posamezni kategoriji in seveda kot pomoč tudi napoved organizatorja. Seveda pa lahko izdam to, da se ne splača ravno staviti na favorite, boljše na kakšno presenečenje. Nasplošno sem bolj temu podvržen, da stavim na tiste, ki so nekako v ozadju. Glede mojih presenečenj pa boste lahko izvedeli v nedeljo na sami prireditvi, ko bom ob defilejih komentiral same dirke in morda navrgal nekaj malega tistega, na koga bi pa jaz stavil, če ravno po pravilniku ne smem. A ne bo prepozno? Ne bo prepozno, ker ravno takrat tam je najbolj pomembno, ko se konja še vidi v vadbi, v treningu, gre za trenutno počutje konja, eno so statistični podatki, kajti veliko činiteljev, ki vplivajo na konja, tudi vremenski pogoji pa tako naprej, tako da to je tisti najbolj pomemben trenutek, ko se konja vidi in potem se stopi do najbližjega stavnega mesta in če je sreča mila, potem se lahko odpelješ domov z nekaj evri v žepu. Da bo tekmovanje minilo brez zapletov, so že sredi tega tedna opravili žreb štartnih številk za kasaški derbi. Torej, ki ga zastopa barve Ljutomera, Žoli, Konjiškega kluba Komenda. A si pa pogledati, če igraš tako? Štiri. Zastopa barve z izmerjem Konjiškega kluba Komenda. Ko smo že pri stavah, nam je generalna sekretarka Kasaške zveze Slovenije Nina Lovrin poslala seznam favoritov, kako staviti, ki si ga lahko ogledate tudi na ekranu. V nedeljo, 4. septembra ob 14. uri se vidimo na ljubljanskem hipodromu Stožice. Jaz ponavadi pijem jogurt za zajtrk, včasih pa sok. In običajno se ne slačim pred neznanimi. In že dolgo se ne igram v pesku. In skoraj nikoli ne berem ljubezenskih romanov. Običajno se družim s starejšimi. Tudi to poletje, kot ponavadi, morje kliče. Črna gora.